Lepo pozdravljeni spet v najini družbi. Lep pozdrav, sem se zasačil, da rečem običajno dober dan, ampak bolj primerno je dober večer. Zdaj je že ob 6 tudi svetlo. Tako. Govoriva o ljubezni, sva rekla v marcu, in nekako sva se dogovorila, da danes govoriva o tem, kako naj ljubezen poživlja, ne pa zamori človeka. Ampak, a lahko ljubezen človeka zamori? Lahko. Lahko. Še posebej me lahko zamori, ali pa jaz bom rekel raje, jaz lahko zamorim nekoga, ki mu želim samo dobro in mu kar naprej govorim, kaj ni dobro, ne? Ker hočem samo dobro, ne? In potem pride nekdo domov, recimo, in sliši, spet ni bilo to, ampak to je samo, govorim ti samo zato, ker ti hočem samo dobro. Če ti hočeš nekomu samo dobro, mu najprej povej, kaj je v njegovem življenju že dobro, kaj je vredno. Ne tlači, ne utrujaj, ampak poživljaj, ne? Ljubezen poživlja. Sam vem, kako doživljam, če mi nekdo reče, Karl, to je bilo dobro, to je fino. Recimo, tudi če ni bilo čist fino, pa mi dam neko spodbudo, ne? Potem pa reče, bi še mogoče to pa. Imam osnovo, ne? Tista spodbudna beseda, naklonjena beseda, beseda, v kateri ovrednoti, da sem pa vreden, kljub vsemu, da je še v meni toliko tega nedodelanega. Mi da spodbudo, da se lažje soočim s tistim naporom za spremembe, ki se od mene pričakuje. Ali, kaj zvem, čist preprosto vsakodnevna prizadevanja, lahko tudi v krogu družine, ne. Spodbudna beseda je zelo pomembna, ampak žal je pa tako, kot sem že rekel, ne, da mnogokrat nekdo, ki želi nekomu samo dobro, mu govori samo ali predvsem, po večini pa skoraj da samo tisto, kar še ni dobro. To tlači, to ubija, to ni tisto, kar spodbuja k preraščanju, k tistemu, kar ti naroči, ne, da narediš. Tudi če se bo on potrudil, otrok recimo, enkrat mož, žena, bo to delo z ubito dušo, ne s poživljeno dušo. Ljubezen mora pa poživljati, ne, mora dati spodbudo, medsebojni odnos mora dati spodbudo za tiste napore, s katerimi se soočamo. Kajti že izven družine smo pogosto deležni ne preveč prijaznosti, ne. Ko pa prideš domov, se pa moramo odločiti, ne, da bodo naše besede spodbudne. To pa je tisto, kar smo že razmišljali, pa bomo še velikokrat razmišljali, ker je odločilno za zadovoljstvo v sobivanju. 5:1. Preden me nisi potrdil vsaj v 5 stvareh, v vrednosti moje osebnosti, mi nikar ne govori, da nisem, ker ne bom zmogel prerast iz ujetosti, ki tebe moti. Prav tako v pogledu na življenje. Pošteno je, da mi vidimo, kaj vse imamo, ne. Ja, nimamo vse, kar bi želeli. Mogoče celo živimo v določeni stiski. Ampak če bo pa naša pozornost usmerjena to, kaj pa kljub vsemu imamo, kaj nam daje kljub vsemu varnost, zaradi česa potem ne bomo obupali, ne. Mi pa smo šli skozi to pedagogiko nesrečno negativne pozornosti, ker nam kar naprej so nam kar naprej govorili, kaj pa še ni, da bi bilo za 5, kaj pa še ni, da bi bilo čisto tako, kot bi moralo biti, ne. Manjka to, kar naprej nekaj manjka, kar naprej ni bilo, kar naprej so nas zbijali, ne. So nam zbijali ceno in oceno, namesto da bi nas dvigovali, ne. Najprej ovrednoti človeka, si vreden, te in te talente imaš, to in to zmoreš, to in to si že naredil, to je stimulans. Poglej, tu pa je izziv, ne. To je dejansko tudi, bi rekel, ta pedagogika, ki jo razbiramo iz Svetega pisma. Talente imaš, kar zmoreš, moraš, ampak ne se bati, saj sem s teboj. Ni pedagogika, ki jo razberemo iz evangelijev, nisi, iz tebe nič ne bo, poglej, kak si, drugi so, ti nisi, ne. Ne, talente imaš. Ampak potem takoj, kar zmoreš, moraš. Ne, to ti talenti, to, kar imaš, so ti potencial in potem že poveš človeku, poglej, kak si to pa to fajn naredil, ne. Kak je bilo zadnjič kosilo
zadnjič. To pomeni zadnjič, ne pomeni pred 3 meseci, ampak pomeni zadnjič, zadnjikrat, torej danes za kosilo pred večerjo, recimo, ne, kako je bilo odlično in povej, zakaj je bilo odlično. Ne. Potem pa rečeš, veš kaj, malo manj pekoče paprike, če lahko daš noter, ali pa si jo pol dodajte, ne. Diskretno poveš tisto, kar bi pa rad, da recimo kuharice preraste v kulinarični spretnosti, ali pa je to mož, ne, kaj ti mnogi možakari tudi prav odlično kaj zakuhajo in ponovadi prav oni malce bolj zapečejo, naredijo jed bolj pekočo, ne, kot je. Gre preprosti recept. Zelo preprosti, ki pa ga je treba kar trdo vaditi. Jaz ga vadim že par let, letosni postni časi ga nisem dal za vajo, ker ga vadim kar naprej, pa mi ne gre najbolje, ker smo mi tako utirjeni, sprostiš se, če takoj poveš, spet nisi, ne, ampak odnosi niso straniščna zadeva, sprostimo se na stranišču. V medsebojnih odnosih pa je ta sprostitev nedopustna, ne. Tu gre za zavestno odločitev. Preden bom rekel, pa tudi, če sem razkurjen na nekoga, nisi, spet nisi, ne, dajmo vrednost, ne. Mož pride prepozno domov, ne. Povem, hvala za tisto, naštej, mukoma boš naštel, najlažje bi se zdrla, ne. In obratno lahko tudi, ne. Ampak naštej, hvala, za to sem pozabil se omeniti, sem ti bil hvaležen, ne. Potem pa rečeš, a mogoče bi še to pa to prišel, recimo jutri malo prej, še prej bo prišel, ker ima razlog, ne, ker želi slišati, da je vreden. Mnogi moški, recimo, pa ne samo moški, vstajajo v gostiščih, zdaj ne, ker so zaprta, ne, ampak vstajajo v gostiščih preprosto zato, ker se bojijo slišati, da spet niso vredni, ne. Ni lahko, jaz verjamem, ženska je prizadeta, obratno tudi, pa otrok tudi lahko, ne. Ampak če se bomo potrudili in preden bomo izrekli nisi, povedali, da si dragocen. Verjamem, da imate dobre okuse in ste si izbrali najboljše za izziv in priložnost. Ampak to je ena zelo pomembna začimba. Če boste tega, ki ste si ga izbrali za partnerstvo, za zakon, ovrednotili, bo lažje prerastel, ne rečem lahko, ampak lažje prerastel tisto, kar je pomembno, da nam bo še lepše skupaj živeti. In to razmerje 5:1 naj bo sporočilo za danes in za Ja, jaz sem ga imel kar precej časa napisanega, si ga bom moral zopet napisati, 5:1, ker mimogrede ga pozabiš, ne. To so pa taki opomniki zelo pomembni, ne samo tisto, kaj moram narediti, ampak tudi kakšen moram biti, 5:1, zelo pomembno. In s tem se poslavljava za danes. Samo za danes, se vidimo čez teden dni.